V muzeju Lojzeta Slaka in Toneta Pavčka so muzejski dan obeležili s kar 3 dogodki. Z območno revijo poustvarjalcev glasbenega izročila, srečanjem bralnega kluba in novo ustvarjalno delavnico za otroke. Ti so najprej prisluhnili pravljici in nato uporabili spretne roke. V muzeju so me naprosili, da bi vodila ure pravljic za otroke iz naše občine. Seveda sem se temu vabilu najprej malo upirala, razmišljala, ali bi še znala kaj delati z otroki ali ne. Veselje mi je vlila še moja sodelavka. K sodelovanju smo povabili otroke od 4 do 8 let in odziv je kar lep. Upam, da bo trajalo. Medtem so članice bralnega kluba z zanimanjem prisluhnile tokratnemu čtivu na temo čebel. Za to priložnost sem izbrala knjigo Zgodovina čebel. To je taka zanimiva knjiga, govori v bistvu o tem, kaj nas čaka, če bodo čebele izumrle. V sklopu muzejskega dne so v muzeju gostili še revijo Napev odsev, na kateri je nastopilo 7 skupin oziroma 70 ljudskih pevcev iz 4 občin. V Novem mestu vemo, da je svoj čas nastopilo tudi do 20 skupin ljudskih pevcev in godcev, letos pa samo 7. Mnoge skupine so začasno prenehale delovati, upam, da samo začasno. Naše sogovornice se, ko omenimo dan muzejev, strinjajo, da je ta ustanova za kraj bistvenega pomena. V muzeju se dogaja tudi veliko stvari, ne samo ogledov, tudi raznih delavnic in nastopov in prireditev. Ja, v našem kraju se mi zdi, da je to res taka prijetna ustanova, v kateri se pač izberemo tudi bralke bralnega kluba. Lepa promocija kraja, pa tudi v bistvu čebelarstva in Toneta Pavčka ter Lojzeta Slaka. V Sloveniji je sicer v javnem razvidu vpisanih 56 muzejev.